Zdaj trenutno imam ključnico zlomljeno, kolk je bil tudi, ampak imam ful srečo, ko imam fan fizioterapeuta, da me kar hitro skup sestavlja. Ja, to sem zadnjo furo na treningu, lih pred tekmo sem, sva šla s Filipom, sva trenirala in je bil, so bili taki volovi in tam me, ne vem, prepozno sem ga pobrala in če padeš noter v lukno, ne, ga ne moreš naslednjega pobrati in te sam vrže, tako da sem lih na to stran pristala, ne, in ključnica pa pravijo, da itak hitro gre, če lih tak padec narediš. Tako da sem jo fajn odlomila, no. Zamudila sem pač X Games, svetovno prvenstvo sem zdaj zamudila, še več svetovnih pokalov neki. Drugač pa ja, imam skozi terapije, sicer zlom je težko, dal sem mi en ultrazvok, da se hitrej začne celati. Zdaj mi dobro kaže, 22. grem slikat, tako da če bo res fajn, grem lahko še mogoče nekšno tekmo, upam. Če ne bom gledati pa na operacijo, če ne bo bolj.